Ko prideš na mraz, si pa drug človek. Čist drug Vsaj pri meni se to zgodi. Ja, ja. Zagledaš nebo brez oblačka, zagledaš oddajnik, ki seva elektromagnetne valove. To te zbudi bolj kot šnopt. Tudi, mislim, odkar si cepljen, čutiš te valove bolj ali manj? Vse, kar vleče me v oddajnik. Ja, res, jaz. Wow. 5G. 5G, 6G, 7G. Vse, kar rabiš.